Tako so rokave zavihali številni prostovoljci, med njimi tudi starši, stari starši in zaposleni, da so prenovili učilnice, garderobe in hodnike, zunaj pa zasadili drevesa in prebarvali igrala. Izredna zadeva je to, kajti da lahko šola dobi tako donacijo, da lahko uredi celotno šolo, da celotna šola zasije v novih barvah, v novem pogledu, je nekaj res velikega in izrednega. Zdaj, jaz bom iskrena, da komaj čakam 1. septembra, da bodo šolo napolnili naši otroci. Saj se bodo vrnili v prenovljene, osvežene in barvite prostore. Menimo, da so to vrstne akcije zelo dobrodošle. V prijetnem vzdušju opraviti eno dobro delo za vse nas. Vsi vemo, da vsi radi delamo v prijetnih delovnih pogojih, tako odrasli, zagotovo pa tudi naši učenci, radi prihajajo v našo šolo, sedaj bo pa še bolj prijetno. Da so v družbi, ki je del denarja namenila še nakupu športne opreme za približno 60 tisočakov vredno naložbo, izbrali Šmihelsko šolo, ni naključje. Se pravi, v Novem mestu je Pipiči kot glavni dobavitelj barve v novomeškem proizvajalcu vozil in zato smo tudi izbrali osnovno šolo Šmihel, saj kar velik del sodelavcev je obiskovalo to šolo in tudi naši otroci so tukaj sedaj prisotni. Tako da je bila edina logična razlaga, da izberemo to šolo. K sodelovanju so pritegnili še svojega uradnega distributerja v Sloveniji. Se mi zdi super ideja, da pač pomagamo tudi recimo na tak način lahko pri prenovi osnovne šole Šmihel. Gre za velik projekt, izjemen projekt, se pravi pobuda New Paint for New Start in se mi zdi tudi krasno, da lahko Top Dom na tak način prispeva ne samo z, se pravi, izdelki, ampak krati tudi z prostovoljci, ki danes pomagajo. Kot smo še slišali na zaključku včerajšnje barvne preobrazbe Šmihelske šole, barve vplivajo na vzdušje, pomagajo pri učenju, učenci pa so mirnejši, bolj osredotočeni in angažirani.